Pozdravljeni! Ste se pri sveti maši kdaj vprašali, ali je sploh mogoče, da bi bila hostija in vino res Jezusovo telo in kri? In zakaj bi želeli pojesti človeka? Pravzaprav se vse skupaj, milo rečeno, sliši zelo nenavadno. Kaj pa, če gre samo za simboliko? Pojdimo po vrsti. Najprej poglejmo, od kod sploh ideja, da kruh in vino postaneta Kristusovo telo in kri, oziroma da gre, kakor učeno pravimo, za Jezusovo resnično navzočnost v Evharistiji. Gotovo se spomnite, kaj je Jezus rekel pri zadnji večerji. Ko je imel v rokah kruh, je rekel: "To je moje telo." Ko pa je držal v rokah kelih z vinom, je rekel: "To je moja kri." To je torej naše izhodišče. Ko pa to dejanje po Jezusovem naročilu ponavljamo pri vsaki sveti maši, se zgodi popolnoma isto. Kruh in vino se spremenita v Jezusovo telo in kri. Ampak kako naj v to verjamem, če na hostiji in vinu ne opazim nobene spremembe? Hostija in vino ostaneta namreč po obliki, vonju in okusu popolnoma enaka, spremeni pa se njuno bistvo. Temu spremenjenju pravimo spremenjenje bistva ali s tujko transubstanciacija. Vsaka stvar ima svoje bistvo. To je tisto, kar je za neko stvar najznačilnejše, kar jo opredeljuje oziroma definira. Vzemimo primer. Imamo vrečko, v kateri je moka. Moka je njeno bistvo, ker je za nas pomembnejša vsebina kot sama vrečka. Če pogledamo od zunaj, vidimo samo vrečko. Nato pa moko zamenjamo z rižem. Če sedaj pogledamo od zunaj, še vedno vidimo enako vrečko, vendar je sedaj ne definira več moka, ampak riž. Podobno kruha in vina po spremenjenju ne definira več to, da sta kruh in vino, temveč to, da sta Jezusovo telo in kri. Spremenjenje pa je seveda čudež, ki ga naredi Bog, ko duhovnik pri sveti maši izgovarja posvetilno molitev. Čeprav spremenjenja ne bomo nikoli do konca razumeli, obstajajo zelo konkretni dokazi, ki pravijo, da je vse skupaj le več kot simbolika. Ste že slišali za tako imenovane evharistične čudeže, ko se je na posvečenih hostijah pojavila človeška kri? Zanimivo je, da znanstvene analize prepoznavajo celo vedno isti krvni tip. Ja, očitno pri svetem obhajilu res pojem Jezusa, vendar ostaja njegov okus tak, kot bi pojedel kruh. Kaj vse pa lahko spremeni v meni? In zakaj bi to sploh hotel? To pa je že drugo vprašanje, o katerem bomo več povedali kdaj drugič.